To so ljudje z največjimi in najdaljšimi deli telesa na svetu. Da, res, obstajajo, dihajo, živijo od dlani dolgih kot roka do las, daljših od avtobusa. Tukaj je 20 ljudi z najbolj izjemnimi telesi v vsej Afriki. Toda preden začnemo, prosim, všečkajte ta video in se naročite. To nam, ustvarjalcem vsebin, zelo veliko pomeni. Hvala in začnimo. Številka 20. Sulamana Abdul Samed, velikan iz Gane, ki še vedno raste. To je življenje Sulamane Abdul Sameda, bolj znanega po vzdevku O. V mestu Gambaga v severni Gani ga je nemogoče spregledati. Ni samo, da je visok, dobesedno je velikan. Ob zadnjem merjenju je dosegel 9 čevljev in 6 palcev. In kar je še bolj presenetljivo, morda še vedno raste do danes. Po besedah zdravnikov ima on tako imenovani hipofizni gigantizem. Redko stanje, pri katerem možgani izločajo preveč rastnega hormona. To pomeni, da ne gre samo za višino, gre tudi za boj za preživetje. Njegova hrbtenica je ukrivljena, noge so otekle in vsak dan prenaša bolečino. V njihovem majhnem mestu skoraj da ni nobenih ustanov, ki bi lahko poskrbele za takšno stanje. Ko so ga zdravstveni delavci prvič poskušali izmeriti, jim je celo zmanjkalo merilnega traku. Res je. Samo ocenili so ga. Ko so v bolnišnici dobili pravo mero, so bili celo zaposleni osupli. Toda kljub vsem težavam in pogledom ljudi je Av ostal miren. Ne živi le. Sprejel je svojo drugačnost in jo naredil za del svoje zgodbe. Številka 19. Joyce Ado. Ženska, ki je zaradi velikosti svojih prsi skoraj doživela nesrečo. Zaradi velikosti svojih prsi. Medtem ko drugi to samo govorijo, je Joyce Ado, bolj znana na spletu kot Busti GH, dobesedni simbol pretiravanja. Je ena najbolj znanih osebnosti v Gani, ne samo zaradi svoje karizme, ampak tudi zaradi svoje izjemne anatomije. Zaradi velikosti svojih prsi skoraj ne vidi, kadar nosi modrček. V enem izmed intervjujev z DJ-jem Njamijem iz SVTV Afrika je povedala nepozaben dogodek. Spotaknila se je na stopnicah, ker zaradi velikosti svojih prsi ni videla, kam stopa. Da, res je. Odpeljali so jo celo v bolnišnico. Tedne je okrevala. Po njenih besedah celo bolje vidi, kadar ne nosi modrčka. Smišno je, a v resnici tudi nevarno. Namesto, da bi jo bilo sram, je Joyce ponosna na svoje telo. V svetu, kjer skušajo ženske potiskati v ozadje, ona pogumno stoji po konci, ne skriva se. In za mnoge je to prava moč. Številka 18. Gabriel Miani, nekdanji najvišji človek na svetu. Preden so velikani zasloveli na TikToku ali YouTubu, je Gabriel Miani iz Mozambika dobesedno izstopal nad vsemi. Z višino 8 čevljev in skoraj enega palca ni bil le najvišji v Afriki. Bil je tudi nekdanji nosilec Guinnessovega svetovnega rekorda kot najvišji živeči človek na svetu. Rojen je bil leta 1944. Gabriel je hitro rastel zaradi stanja imenovanega akromegalija. Pri tem stanju telo proizvaja prekomerno količino rastnega hormona. Ko je prišel najstniška leta, je bilo očitno, da to ni običajna rast. Toda zgodba Gabriela ni bila samo polna pohval. Zaradi svoje velikosti se je težko gibal. Imel je hude telesne bolečine in zelo malo medicinske oskrbe na podeželju, kjer je odraščal. Kljub temu je potoval po različnih državah kot nastopajoči v cirkusih, postal znan in ga je spoznal ves svet. Leta 1988 ga je Guinnessova knjiga rekordov počastila s priznanjem. Toda le 2 leti kasneje je zdrs v hiši povzročil njegovo smrt. Takrat je imel 46 let, življenje je bilo izjemno veliko, a zelo kratko. Številka 17. John Vero. Moški, ki več kot 20 let ni postrigel nohtov. Drugi svojo predanost kažejo s treningom ali žrtvovanjem. Toda John Vero iz Kenije s svojimi nohti že več kot 25 let pušča rasti, zdaj pa so daljši kot ravnilo. Vsak je daljši od enega čevlja. Ja, res je. In to ni zgolj za razkazovanje. Po njenih besedah so to simbol discipline in odločnosti. Ne uporablja nobenih posebnih izdelkov. Naravna nega in veliko previdnosti. Toda v zameno je težko upravljati vsakodnevna opravila. Predstavljaj si, da zapenješ gumbe na srajci, uporabljaš mobilni telefon ali se rokuješ. Vse je izziv. Nekateri ljudje se čudijo. Nekateri pravijo, da je čudno. A za Johna so njegovi nohti del njegove osebnosti.
Pojavil se je že na nekaterih lokalnih televizijah in v novicah. Zdaj je že nekakšna manj opazna zvezda. Ne samo zaradi dolžine svojih nohtov, ampak tudi zaradi trdnosti svojih prepričanj. Ko nekaj začneš, vztrajaj do konca. Številka 16. Brahim Takiola, moški z največjo nogo na svetu. Za večino je že samo izbiranje čevljev težko. Toda za Brahima Takiolo iz Maroka je to skoraj nemogoče. On ima Guinnessov svetovni rekord za največjo nogo na svetu. Ena njegova noga je dolga kar 13 palcev, skoraj kot cel list papirja. Z evropsko številko 58, tudi v največji trgovini s čevlji, zanj ni nobenih čevljev, ki bi mu ustrezali. Zato je rešitev, da mu čevlje izdelajo ortopedski strokovnjaki po meri. A pri Brahimu niso nenavadne samo noge. Za svojo višino 2,46 m je tudi eden najvišjih živih ljudi danes. Tako kot nekateri drugi na tem seznamu, ima tudi on stanje imenovano akromegalija, ki ga povzroča prekomerna količina rastnega hormona v telesu. Rojen leta 1982, spremembe na njegovem telesu sprva niso bile opazne. Toda v najstniških letih je njegova rast začela presegati običajno. Pri 18 letih je bil višji od učiteljev in zdravnikov, ki so ga merili. Opravili je operacijo, da bi ustavil nenormalno rast. Toda njegova velika postava, še posebej stopala, se niso več vrnile v normalno stanje. To je zdaj trajni del njegove identitete. Številka 15. Manute Bol. NBA igralec, ki je bil še bolj velik po srcu kot po postavi. Ko je Manute Bol prvič stopil na parket NBA, so se vsi obrnili. Saj ni bil le visok. Bil je visok 7 čevljev in 7 palcev, njegov razpon rok pa je bil 8 čevljev in 6 palcev. Kot da sploh ni potreboval skočiti, da bi blokiral met. A največji del Manuteja ni bilo njegovo telo, temveč njegovo srce. Rojen leta 1962 v Sudanu, je Manute prihajal iz plemena Dinka, ljudstva znanega po svoji izjemni višini. Bil je eden najboljših obrambnih igralcev svojega časa v NBA, a vendar so ga ljudje še bolj občudovali po koncu njegove košarkarske kariere. Medtem ko je Sudan požirala državljanska vojna, je uporabil svoj zaslužek in slavo, da je pomagal. Porabil je milijone dolarjev za pomoč prizadetim. Zgradil je šolo, bolnišnico in pomagal beguncem. Zaradi tega je bankrotiral. Zaradi tega se mu je poslabšalo tudi zdravje, sledile so številne telesne komplikacije. Toda tudi ko je bil bolan, ni prenehal pomagati. Manute je umrl leta 2010, vendar njegova zgodba še vedno živi. Ne samo kot igralec, ampak kot pravi junak svojega naroda. Številka 14. Umbala no women. Afriške Rapunzel. Ne potrebujejo pravljic za otroke. Same so pravljica. Umbala no women iz Namibije so bile nekoč znane kot ženske z najdaljšimi naravnimi lasmi v vsej Afriki. Njihove pramene las so dobesedno segale do tal. A vendar to ni zraslo kar samo od sebe. Zato so se trudile iz leta v leto. Že kot otroci začnejo s svetim postopkom nege las. Uporabljajo mešanico naravnih olj, zdravilnih rastlin, lubja dreves in prahu iz zemlje ali okra. Počasi jih pletejo, krajšajo, podaljšujejo in krepijo z naravnimi tehnikami. Ko postanejo mladenke, njihovi lasje niso več le okras. So krona kulture, ženskosti in časti. Lasje se uporabljajo tudi o posebnih priložnostih, kot so poroke, rojstva in obredi prehoda v odraslost. Toda je s prihodom vpliva kolonializma in modernega načina življenja ta tradicija postopoma izginila. Danes je ostalo le še malo. Nekaj slik, zgodb in starejših ljudi, ki se še spominjajo, kako so bili lasje žensk Umbalano nekoč simbol lepote in identitete po vsej Afriki. Številka 13. Abiodun Adegoke, najvišji košarkarski talent v Afriki. Tudi NBA igralci izgledajo majhni poleg Abioduna Adegokeja, znanega pod vzdevkom Big Naya, ki meri med 7 čevljev 9 palcev in 7 čevljev 11 palcev v višino. Odvisno, katerega skauta vprašaš. Predstavljaj si, ni le visok, ampak se po igrišču giblje lahkotno, ima močno obrambo, hitre noge in razpon rok, da skoraj da ne potrebuje skočiti za zabijanje. En viralni video ga celo prikazuje, kako zabija brez skoka. Shaquille O'Neal je bil tako presenečen, da je celo sam reagiral na posnetek. Rojen v Nigeriji, je Abiodun odraščal na kraju brez ustreznih vadbenih objektov, pravih čevljev ali celo dostopa do primernega zdravstvenega varstva. A vendar kljub omejenim virom je dokazal, da se lahko kosa z drugimi. Zdaj še naprej trenira, da bi dosegel NBA.
Toda za Abioduna to ni samo igra. Želi biti tudi navdih za otroke, kot je on, ki sanjajo, čeprav imajo skromno izhodišče. Številka 12. Ring Ovelkan Malavač, 17 let, 2,18 m visok, na poti na olimpijske igre. Medtem ko so drugi najstniki zaposleni s TikTokom in ML, Ring A Velkan Malavač že zastopa Južni Sudan na olimpijskih kvalifikacijah. Star je šele 17 let. Visok je 2,18 m in po besedah trenerjev še vedno raste. Rojen je bil sredi nemirov in revščine v Južnem Sudanu. Mladost Ringa je bila polna težav, strahu in tveganj. Vse samo zato, da bi vsak dan preživel. Toda tudi v takšni situaciji je NBA Academy Afrika v njem prepoznala izjemen potencial. Nahranili so ga, učili in trenirali. Rezultat pa je bil mladenič, ki je postal zver na igrišču. Ne samo, da je visok, je tudi hiter. In kar je najpomembneje, ima košarkarsko pamet. Ne zanaša se samo na svojo višino, ampak pozna tudi pravi čas, podaje in obrambo. Ko je nastopil na kvalifikacijah za FIBA svetovno prvenstvo, ga je opazilo veliko mednarodnih skavtov. A najbolj impresivno ni le njegovo znanje, ampak tudi njegov cilj. Resen je, ne le zase, ampak tudi za svojo državo, ki si želi napredka. Številka 11. Charles Sagley. Velikan iz Volte, ki išče le čevlje. Ni slavna osebnost, ni viralna zvezda. Toda Charles Sagley, ki velja za najvišjega moškega v regiji Volta v Gani, ima zgodbo, ki je prav tako izjemna kot njegova postava. Visok je več kot 2,13 m. In zaradi tega mu ne ustreza niti en par čevljev. Vsak dan hodi bos, ne glede na vročino na cesti ali umazanijo v okolici. Poleg tega, da je to nevarno, mu je včasih tudi nerodno. Po besedah njegove matere je bila s Charlesom noseča 10 mesecev, preden se je rodil. In od takrat so vedeli, da je z njim nekaj posebnega. Hitro je rastel in skoraj da ni nehal. Pa da njegova velika postava je bila povezana s težkim življenjem. Ni imel spodobnega stola, postelje ali celo tricikla, v katerega bi se lahko usedel. Tudi oblačila so mu vedno delali po meri. In kar je še huje, nikoli si ni želel slave. Želel si je le en spodoben par čevljev in nekaj medicinske pomoči. Sredi sveta, ki je osredotočen na viralne vsebine, je presenetljivo, da nekdo kot je on, ki ima resnične potrebe, ostaja tih. Številka 10. Sulejman Ali Našnuš. Tihi velikan Libije. Ni veliko ljudi ne more reči, da so bili del državne košarkarske reprezentance. Igral je v Felinijevem filmu in dosegel višino 8,5 čevljev palca. Toda Sulejman Ali Našnuš je vse to dosegel. In skoraj nihče ne pozna njegove celotne zgodbe. Rojen je bil leta 1943 v Tripoliju v Libiji. Ko je bil otrok, je rasel normalno. Toda ko je prišel v najstniška leta, je nenadoma začel hitro rasti. Zaradi svoje višine so mu diagnosticirali tumor blizu hipofize, dela možganov, ki nadzoruje rastne hormone. Rezultat je bil gigantizem. In ne kar običajna velikost. Njegova končna višina je bila 8 čevljev. Namesto da bi ga bilo sram, je Sulejman svojo velikost izkoristil kot prednost. Postal je igralec libijske državne košarkarske reprezentance in kasneje stopil v svet zabave. Pojavil se je tudi v filmu Satirikon Federica Fellinija leta 1969. Za žarometi je prav tako doživljal težke trenutke. Bolečine v telesu, težave z gibanjem in pomanjkanje ustreznega zdravljenja. Opravljena mu je bila tudi operacija, da bi ustavili nenormalno rast. Toda takrat je bil že prevelik, da bi se lahko vrnil v normalno stanje. Umrl je leta 1991. Tiho, brez veliko govora o tem. Toda njegova zgodba je pomemben del zgodovine ljudi z nenavadno velikostjo. Številka 9. Husein Bisat. Moški z orjaškimi rokami in orjaškim srcem. Husein Bisat je bil nekoč razglašen za najvišjega moškega na svetu. In svojo višino 7 čevljev in 9 palcev, to sploh ni presenetljivo. Toda bolj kot njegova višina je težja zgodba, ki se skriva za njegovo tišino. Rojen v Somaliji ima Husein akromegalijo, stanje, pri katerem telo proizvaja preveč rastnega hormona. Ni postal le visok, tudi njegove roke so zelo zrasle. Velikost njegove dlani je več kot 10 palcev. Zaradi vojne v Somaliji je bil prisiljen pobegniti in zaprositi za azil v Združenem kraljestvu. Tam je začel znova, a ni bilo lahko. Pogosto je bil v bolnišnici, imel je težave s kostmi, težko se je gibal in pogosto je bil sam. Zdaj je v domu za ostarele in ima negovalca za polni delovni čas. A kljub vsemu se ni nehal boriti. Ne zase, ampak za druge.
V javnem pozivu se je zavzel za pravice in dostojanstvo ljudi z invalidnostjo, njegovo telo je izjemno, a njegovo srce in pogum sta neizmerna. Številka 8. Munir Forar, orjaška tragedija iz Alžirije. Ko je bil Munir Forar še živ, je veljal za najvišjega moškega v Afriki in drugega najvišjega na svetu. Bil je visok 8 čevljev in 2 palca. Rojen je bil v Batni, v Alžiriji. Sprva je rasel povsem normalno. Toda ko je dopolnil 12 let, se je vse začelo spreminjati. Njegova hipofiza je bila prizadeta in nenormalna rast se je nadaljevala. Šlo je za obliko gigantizma. Medtem ko so bili ljudje osupri nad njegovo velikostjo, je Munir tiho trpel. Ni lahko živeti s takšno višino. Težko hodi, težko je jesti in še posebej težko spati. V njihovem kraju ni dovolj medicinske podpore, zato je pogosto vse preprosto prenašal. Ni se ni pritoževal, niti se ni obnašal kot kakšna zvezda. Vse je tiho sprejel in poskušal živeti z namenom. Toda leta 2012 pa je izgubil življenje. Ne zaradi starosti, ampak zaradi izčrpanosti njegovega srca po vseh letih boja z bolečino in žalostjo v tišini. Munir je opomnik, da imajo ljudje z drugačnim fizičnim videzom veliko globjo zgodbo kot le njihov zunanji izgled. Številka 7. Pleme Tutsi, najvišje pleme v vsej Afriki. Že ko Tutsi naredijo en sam korak, je videti, kot da hodi maneken. Niso znani samo po svoji kulturi. Znani so tudi kot najvišje pleme v vsej Afriki in morda celo na celem svetu. Iz območij Ruande in Burundija imajo Tutsi povprečno visino moških več kot 185 cm. In veliko žensk je skoraj enako visokih. Imajo gladka telesa, dolge okončine in držo kot kralji in kraljice. Po raziskavah je to kombinacija genetike, življenja na visoki nadmorski višini in tradicionalne prehrane, bogate z beljakovinami. Predvsem iz mleka in govejega mesa. Toda ne gre le za višino. Tutsiji imajo globoko zgodovino. Včasih so bili voditelji in skrbniki živine. Toda ko so nastopile hude nemiri, so tudi oni postali tarča. Leta 1994 je bilo v ruandskem genocidu ubitih na 100 000 Tutsijev. To je eno najtemnejših poglavij v zgodovini Afrike. Toda kljub težavam so se Tutsiji ponovno pobrali. Ne le fizično, ampak tudi kot močan in trden narod. Številka 6. Pleme Dinka, naravni velikani Južnega Sudana. Če bi obstajal prestol za najvišje pleme na svetu, bi imeli Dinka iz Južnega Sudana zagotovo resno kandidaturo. Povprečna višina moških doseže kar 6 čevljev in 4 palce. In to ni le zaradi rase. Po mnenju strokovnjakov je to posledica kombinacije genetike in prehrane, bogate z beljakovinami, še posebej iz mleka in mesa. In zaradi aktivnega življenjskega sloga, kot pastirje goveda, tudi če niso v fitnesu. Veliko jih ima naravno izklesane trebušne mišice. Imajo dolge noge, pokončno držo in njihova prisotnost je izjemna. Kot da ima vsak njihov korak pridih dostojanstva. Toda bolj kot višina, imajo Dinka globoko vlogo v zgodovini Južnega Sudana. So bojevniki, voditelji in varuhi duhovne tradicije svoje dežele. In zdaj, ko se njihova država počasi pobira po desetletjih vojne, lahko znova vidiš mlade Dinka v begunskih taboriščih, šolah in celo na olimpijskih arenah. Seboj nosijo sanje in dostojanstvo svojega plemena. Številka 5. Pleme Masajev. Bojevnik s postavo junaka. Ko govorimo o kulturi, pogumu in višini, so tukaj Masaji iz Kenije in severne Tanzanije. Njihova povprečna višina moških je 6 čevljev in 3 palce. Toda njihov pravi pečat je njihova drža. Pokončni, pogumni in z izjemno notranjo močjo. Zelo so znani po svoji rdeči šuki, tradicionalnem oblačilu in po plesu, ki ga imenujejo adumu. To je ceremonialni skakalni ples, kjer dobesedno skačejo v zrak, kot da ni gravitacije. Ampak to ni samo predstava. V tem obredu se meri vzdržljivost, pogum in pravica postati bojevnik. Tradicionalno so pastirji goveda, njihova prehrana pa vključuje mleko, meso in včasih celo svežo kri krav. Zaradi tega so njihova telesa vitka in močna, ne glede na starost. Toda za njihovo ikonično podobo se skriva dejstvo, da se še naprej borijo za svojo zemljo in identiteto proti sodobnemu svetu. Sredi sporov glede zemlje in pritiskov razvoja ostajajo trdno na nogah, besedno in simbolično, kot steber kulture in identitete Afrike.
Številka 4. Afisagoro, človek, ki je presegel vse v Nigeriji. Ob tolikih ljudeh v Nigeriji je samo enega, ki ga ni treba iskati. Afisagoro. Poznan je kot najvišji moški v državi in meri 7 čevljev in 4 palce. A kar je presenetljivo, ni se rodil visok. Ko je bil otrok, je bil povsem normalen. Toda ko je prišel v pozna najstniška leta, je nenadoma močno zrasel. Diagnozirali so mu akromegalijo, stanje, pri katerem je prekomerna proizvodnja rastnega hormona. Zato ni samo zrasel, ampak so se mu povečale tudi roke, stopala in celo sklepi. In zaradi izjemne velikosti so preproste stvari, kot je vstopanje skozi vrata, postale izziv. Moral se je najprej skloniti, preden je lahko vstopil. Njegovi čevlji so vedno narejeni po meri. Stoli in postelje mu niso ustrezali. Še huje pa je, da ima kronični artritis. Sklepi ga bolijo skoraj vsak dan. Namesto da bi se sramoval, je to uporabil kot svojo platformo. Sodeloval je v filmih v Nollywoodu, bil je model in imel celo svojo resničnostno oddajo z imenom I Am Agoro. Tukaj je priznal, da biti visok ni vedno blagoslov, saj s tem pridejo tudi bremena, ki jih ljudje ne vidijo. Afisagoro je umrl leta 2023, vendar njegova zgodba še vedno živi. Velik po postavi in še večji po vplivu. Številka 3. Francisco Domingo Joaquim. Usta brez primere. To ni clickbait. Francisco Domingo Joaquim iz Angole je uradna oseba z najširšimi usti na svetu. Po Guinnessovi knjigi rekordov, kako široka. Njegova usta se lahko odprejo za 6,69 palcev v širino. Dovolj široko, da lahko van spravi celo pločevinko gazirane pijače v ležečem položaju. Ta talent je odkril v svojih najstniških letih. Sprva je bilo to le za zabavo s prijatelji. Toda je, ko se je razširil njegov video, v katerem je s svojimi usti požiral neverjetne stvari, je nenadoma postal internetna senzacija. Povabljen je bil na mednarodne šove talentov in se leta 2010 pridružil Guinnessovi knjigi rekordov. In res je zmagal. Toda mnogi se sprašujejo, ali je to ponarejeno. Je to posledica operacije? Ne. Po besedah zdravnikov, ki so ga pregledali, je vse naravno. Elastičnost njegovih ust, čeljustnih mišic in kože je nadpovprečna. Nobene operacije ni bilo. Ni bilo goljufije. Danes Francisco ostaja preprost človek. Svojega talenta ne razkazuje pretirano, a vendar, ko je treba, je pripravljen pokazati usta, ki so dobesedno svetovnega razreda. Številka 2. Asha Zulu Mandela je ženska z lasmi daljšimi od avtobusa. Ni kraljica, ampak ima krono in ta je narejena iz njenih lastnih las. Asha Zulu Mandela, ki se je rodila v Trinidadu in Tobagu in zdaj živi v ZDA, je znana kot ženska z najdaljšimi dreadlocki na svetu. Kako dolgi so njeni lasje? Več kot 110 čevljev. Ja, daljši so kot mestni avtobus. Začela si je puščati lase pred več kot 40 leti, kot del osebne preobrazbe. Zanj to ni modna muha, to je duhovno potovanje. V vsakem pramenu svojih las naj bi bila njegova moč, identiteta in zdravilna energija. Ampak to ni lahko. Ko so njegovi lasje mokri, tehtajo več kot 25 funtov. Po besedah zdravnikov lahko to vpliva na njegovo hrbtenico. A kljub opozorilom je zavrnil, da bi si jih postrigal. Rekel je: moji lasje so del tega, kdo sem. Če bi jih postrigel, bi bilo, kot da bi odrezal svojega duha. In ob vsem, kar je preživel, od diskriminacije do ljudi, ki so govorili, da je ekstremen, je ostal močan. Njegovi lasje niso le okras. So živi simbol tega, kdo je in odkot prihaja. Številka 1. Nueri. Ljudje, ki jih je dvignil rod, ne le višina. Na samem dnu doline Nila v Južnem Sudanu živijo Nueri. Etnična skupina, ki ni le visoka, ampak tudi trdna, pogumna in z močno identiteto. Znani so kot ena najvišjih etničnih skupin v vsej Afriki, kjer veliko moških doseže višino več kot 6 čevljev. Toda skrivnost njihove velikosti niso samo geni. Celotno njihovo življenje je povezano z naravo, še posebej z njihovim najpomembnejšim bogastvom, govedom. Mleko ni samo hrana, je sveti del njihove kulture. Njihova prehrana je bogata z naravnimi beljakovinami iz mlečnih izdelkov in mesa. Njihove vsakodnevne dejavnosti kot pastirji, od skrbi za živali do dela na zemlji, ohranjajo njihova vitka in atletska telesa. Toda bolj kot višina, je Nueri resnično občudovanja vreden, zaradi tega, kako so ohranili svojo identiteto kljub nemirom.
Preživeli so državljanske vojne, prisilne preselitve in razpad svoje države. Kljub vsemu so ostali pokončni, visoki po postavi in še višji po dostojanstvu. Njihova kultura pa ostaja živa v ritualih, jeziku in prihodnjih generacijah. Medtem ko se svet hitro spreminja, oni ostajajo globoko zakoreninjeni v lastni identiteti. Na koncu vseh zgodb na tem seznamu so Nueri opomnik, da biti izjemen ni vedno nekaj individualnega. Včasih se cela skupnost hkrati dvigne, vstane in ustvari zgodbo, ki je višja od kateregakoli nebotičnika.